Dejan Marič je svoj prvi tatu naredil pred več kot desetletjem, za tetoverstvo pa se je odločil zaradi zanimive izkušnje. Sem bil še mlad, pa meni tetover ni hotel tetovirati, zato tega razočaranja sem tudi začel. Podpirali smo takrat starši, če tega ne bi bilo, verjetno tudi danes mene ne bi bilo tukaj. Mladenič, ki je kot otrok želel postati slikar, je kmalo napredoval enega največkrat nagrajenih slovenskih tetoverjev. Prva moja nagrada je bila v Trstu leta 2010. Drugo konvencijo v Ljubljani, pol pa se je tak nadaljevalo. Fotorealizem je njegova specifika, izdelovanje že videnih in klasičnih tatujev pa pri njem ne pride v poštev. Tistih tipičnih malih, ne da nočem delati, ampak pač hočem narediti nekaj drugega, nekaj posebnega, če se le da, pa če stranka dovoli in mi dovolj zaupa tudi. Da je zaupanje tetoverju najpomembnejše, potrdi tudi Aleš, ki je danes pridejano že na drugem tatuju. In ko mi je prvega naredil, sem imel, da je to, kar izhočem. Čeprav sem se pripeljal daleč, sem se z razlogom, ker zadeva zgleda umetniško delo, ko se reče. Tudi večina ostalih strank se po tatuje vrača. Nekateri z njimi zaznamujejo posebne dogodke ali osebe v svojem življenju, spet drugi kar tako. A kljub vsemu vseh želja ne sprejema. Bilo je nekaj ljudi, kateri so hoteli biti porisani po obrazu, ampak ne, meni nočem. Tetoviranje po intimnih predelih in nenavadni motivi, zakaj pa ne, pravi Dejan, roker po duši, ki je neki stranki na podplatu izrisal celo komarja. Ja, saj ni rečeno, da je nora ideja, ne izpade dobro. Včasih je bolj nora ideja, lepše na koncu vse skupaj izgleda. Slovenci smo pogumni, a premalo inovativni, tako bi se želel več lastnih idej in predvsem previdnost. Izbira motiva in tetoverja po njegovem ne sme biti spontana odločitev. Dober in slab tatu sta namreč poznavalcu vidna že nadaleč. Sam pa je ponosen na vse svoje tatuje, izpostaviti ne more nobenega. Uči se celo življenje in pri vsakem tatuju spoznam nekaj novega in naredim nekaj novega, tak da mi je vsak tatu nekaj posebnega. Po 6 urah je končan tudi Alešev tatu. Meni je všeč, za njega pa ne vem. Dejan s tetovatorstvom živi svoje sanje, v delu uživa. Še toliko bolj, ko stranke odhajajo zadovoljne in se ponovno vračajo.